Dobrodošli, dragi gledalci, na kulturni utrip našega doma. Pedro Calderón de la Barca je največji pisec španske baročne dramatike. Prav gotovo opus Veliki oder sveta spada med Calderónovih najbolj dovršenih literarnih del. Pretesljivo vsebino igre jo je že priznan in uveljaven režiser Blaž Mitlič razvil na slikovit in dinamičen način. V sklopu konkurira scenarija mojstra Toneta Oblaka v bogatstvu in vzdušju. V glavnem to je igra s poročilom zaupanja in upanja. Od Boga mojstra izposojen dar življenja človeka istočasno razveseljuje in vznemirja. Kdor je od Boga poklican v življenje, ob rojstvu prejme vlogo in orodje za izpolnjevanje naložene naloge. Tako se igra prične na odru sveta z igralci, ki si jih mojster postavi. Na mikavnem odru, kjer ne manjka lepot in skušnjav, človek postaje vse bolj zatopljen v svojo vlogo in tako pozabi, odkot prihaja in kaj ga čaka ob odhodu. Mojster razglaša samo eno sporočilo: delaj dobro, Bog s teboj. Ko je posojila življenja konec, mojster zahteva obračun. Odpade vse zemeljsko, a za nami ostajajo naše molitve in naša dobra dela. Hvaležni za vaše prijateljstvo, upam, da boste uživali predstavo. Stvaritev čudno lepa, ki razne pod menoj stvari oklepa, ter v mraku in podnevi lovi se za nebesnimi odsevi, kjer merijo se cveti zvezdami, ki ni moči jih prešteti, kot plamenice jasne, pozemski raj, ki brž zveni, ugasne. Naravnih sil domovi, z gorami, bliski, morji in vetrovi, z vetrovi kot ptiče drse kot jadra s hitrimi čolniči in z morji širnimi, kjer v nemi gneči vse polno rib iskri se v tihi sreči. In z bliski, ki v srdite v njeni sili slepcu so očiti, z gorami, kjer oblastni vsaki stvari, ljudje so in živali gospodarji. Nemiren dom orjaka, iz ognja vzet, vode, zemlje in zraka. Ti, ki spremenjavo večno, otev si se z rok vesoljstvu srečno, ti čudo, kakršno ni več nobeno, naimenujem te z besedo eno. O svet! Kdo si, ki me kličeš? Glej, kdo v zemlje sredino, v srčiko sili mi? Budi globino? Kdo mi življenje vžiga? Kdo drami me in me iz molka dviga? Tvoj mojster sem visoki, ti dih si mojega glasu in roki, miglaj si moj ničen. Jaz dal sem medli snovi lik resničen. Čemu me kličeš? Kam me glas tvoj vodi? Tvoj mojster sem visoki, a ti pokoren bodi in čuj zamisli moje, ki bom izvršil jih v veselje tvoje.
S močjo pripravil jasno bom praznik si, slovesnost veličastno. Narava se bo mično okrasila, gospodstvo moje in sijaj slavila. Počast najbolj slovesna predstava je, vesela ali resna in najbolj zaželjena in igrana, ker je življenje igre neprestana. Naj še ne bo gleda predstavo si, na tvojih tleh seveda. In ker sem mojster jaz in slave moje, bom vloge dal družine svoje. Ljudi si bom postavil za igralce, za glavne in za spremljevalce. Moja bo naloga, da vsi dobili bodo vloge prave, a ti poskrbi za okras predstave. Naj bo na moč potratno odrišče, no še vse naj prav izdatno užitkom sladkim služi. Razsipnosti slepeč pis, sijaj pridruži, dodaj vabljivost mično, da vsak imel bo igro za resnično. Začnimo torej. Jaz bom igro vodil, ti oder boš, po njem bo človek hodil. Mojster moj, gospod visoki, čigar voljen ukazi vsak posluša in spolnjuje. Oder veliki sveta sem, kjer ljudje igrali bodo. Vsak naj spolnjene tu najde, brez odloga vse želje, ki mu loga jih odkaže. Le orodje tvoje sem, ki stori, kar mu kažeš, in čeprav je delo moje, v bistvu čudež tvoj vendar je. Ko je prvi dan napočil nepopačene narave, je postava vladala in za prve je naslade vstal iz niča vrt prelep, z najkrasnejšim veličastjem, s čudovitimi prelestmi, da strmel je, čudi vsak se, ko premogla je narava, brez naporov, čudež takšen. Glej, kako iz rožnih popkov klijejo cvetlice zale, ki osuplo prvikrat v jutru dihajo pozdrave. Drevje je na moč polno, nudi nam sadove zlate, češa ni zavisna kača, zastrupila kliče vsake. Tisoči potočkov bistrih se v slapeh drobe ob skale, da za njimi zarjajoče in v solzah bleče livade. Da še bolj bo vse lepo, zemski raj še bolj sijajen, bom krog njega razpostavil neprehodljive puščave. Kjer potrebne so gore, kjer tesni dobrave mračne, bom gore dobrave zgradil. To do prvem še prizoru ni nikjer nobene zgradbe, a le hipec bo minil, ko priklical bom države, ko bom mesto ustanovil, vzidal na vrteh trnjave. Ko je prvo dokončano, drugo brž sledi dejanje. Pisana postava. Ko se drugo je končalo, tretji se začne dejanje. To še bolj čudes polno je. Vidim čudeže neznane. Za postavo milosti pač človeške ni razlage. In tako so tri dejanja razdelile tri postave in človeštvu svetom vred razdelitev ta ostane, dokler slednjič vse odrišče z vsem bogatstvom in sijajem v odru silnem ne zgori, ko se blisk sveta vzajame, da bo razsvetljava lepša. Že sedaj me strah prevzame, da mi ustne trepetajo, če premišljam tiste čase. Če se spomnim, mraz me tresa, glas hromi mi trepetanje. Ponoviti si ne upam, spomniti na to me strah je. Da bi se dolgo, dolgo ne začelo to dejanje, da bi ves prihodni čas ne bilo te dobe zadnje. Mojster, tukaj je odrišče, kakor želja ti bila je.
Vsem sem prav lepo vledi, kot si rekel za igranje, a igralce sam izberi, kajti v tebi zasnovane so pred rojstvom vse usode. Tebi so dolžne zahvale. Da bo vsak lahko pravljal tvoje odrske ukaze, da bo stopal in odhajal, vhod je in izhod pripravljen. Dvoje vrat je, tu je zibelj, druga vrata, tam so rakev. Nisem pa pri tem pozabil na obleke in okrasje, kot zahtevajo ga vloge, kajti tu je že pripravljen zanj, ki kralje bo igral, plašč krlaten, lovor časten. Kmetu, ki za rodovitno se peha, da lačo ni po Adamovi krivdi, pusti vse bom za oranje. Njej pa, ki igra Gospo v igri naši, bom najslajše mike dal, da zastrupljen bo marsikdo sladko omamljen. Naj ne toži zdaj nihče, da pripravljenega našel ni za vlogo, kar mu gre. Vsak dobil bo vse okrasje. Če vendar slabo igral bo, sam bo kriv za vse napake. Jaz gotovo ne. In ker je oder čisto že postavljen, sem kaj, smrtniki naprej, vsak posebej po okrasje. Tu na odru naj sveta zatopi se vsako igranje. Smrtniki, čeprav še ni vas, vas vendar predse vabim. Rojstva vašega ne rabim, v meni vsi ste že živi, da si ste še vsi gluhi, v gaj zeleni pohitite, kjer pleto se cvetne kite, tja med palmove vrtove, vse od kraja klic moj zeve. Vloge svoje tam dovite. Tu smo, glej stvari pokorne, še pred rojstvom, ko še nič je, vsak ti stopi pred obličje. Kot megle smo, glej, prozorne in brez duše reve borne. Naše je življenje pena, brez oblike, brez pomena, se kot v vetru prah gubi. Tvoj najdih nas oživi, ker se igra že začenja. Le v zamislimi smo tvoji, še brez diha, brez življenja, brez občutkov, brez mišljenja. Tuj je raj nam, tuj boj, v revščini zatorej svoji hitro pojdimo igrat. Vlogo vsak naj vzame rad, res bi ne bilo lepo, če bi še izbiral kdo, kaj bi rad in kaj ne rad.
Mojster moj, Gospod visoki, ki te gledam pred seboj, vsak ukaz bom spomnil tvoj, saj je stvar sem v tvoji roki, v revščini tičim globoki. Bog pač vidi vse in ve, vloge mi ne daj težke, če mi daj tesno mi šlo, kriva vloga pač ne bo, kriv bom čisto sam sebe. O, če človek sam bi smel si izbrati svojo vlogo, kdo bi zase pač ubogo in trpečo slabo vzel. Vsak bi tako rad imel, da bi le ukazoval in brezskrbno piroval. Ne pomislil bi nihče, da čeprav je igra le, zgled bi za življenje dal. Jaz, ki mojster sem te drame, dobro vem, kaj bo premogel kdo. Naj zatorej vsak voljno vlogo, ki jo dam mu, vzame. Ti boš kralj. O, slave zame! Ti lepoto zaigrala boš človeško. Hvala, hvala. Ti boš bogatin mogočen. Sreče dar mi je odločen, sončna luč mi bo sijala. Ti boš kmeta zaigral. Je to delo ali jelo? Delo skozi življenje celo. Slab bom delavec postal, ne, Gospod, sem se skesal, da si jadam, detje moj, povendar težko z menoj, pa čeprav mi daš posesti. Če presodim se povesti, naveličam se takoj. Takšen sem že po naravi in novinec v teh stvarih. Brskal bom slabo po tleh, med ne bom, kaj prida pravi. Rad bi se odrekel slavi kmečki tej, a trepeta mi glas, če kar obmisli sami, da ne bo željam ustregel. Ker si torej mi zapregel, bom igral, kar duša da mi. Po sposobnostih se ve, modro si odbral mi delo, če bo kaj mi spodletelo, boš odpustil mi dolge, ki prištev se mi lase. Le čemu se pritožujem, saj zatrdno pričakujem, da v pomoč mi boš pa vso. Vlogo boš mi daj, Gospod, ker preveč že zavlačujem. Ti modrost nam zaigraj. Sreče dan mi je napočil. Ti boš revež sem odločil. Joj, te vloge mi ne dej. Modro sem tako precenil. Vsakdo naigra, kdor živ je. Po sposobnosti dobil je vlogo vsak, kot sem namenil. Če bi vlogo smel vrniti, bi jo vrnil brez odloga, saj v življenju le nadloga čaka me in trudočiti. A ne morem spremeniti, česar ne bi rad okušal. Upam, da ga boš poslušal, ki ne zaigra berača. Skrušen k tebi se obrača, ne da bi upor poskušal. Čemu naj jaz samo revež v igri bom veseli? Drugi bodo vse imeli, meni bo pa vse le zlo. In zakaj za vlogo to si prav tako dušo dal, kot si kralju li odbral? Dal prav tako si mišljenje, dal si isto mi življenje, pa bo on le više stal. Da iz drugega se milja, da si dušo dal različno in življenje bolj minično. Da je pamet bi ga snila, bi veril, da višja sila je bila in drug namen. Rad trpel bi zapuščen. Ne zameri mi sodbe, večje vloge so to že, s tem pa večji ni noben. Prav enako, glej oba, v igri izpolnite zahteve. Taki v revi šteje dneve, toda z vnemo zaigra, kakor kraj, ki vse ima. Ko pustita oder svet, sta oba enaka spet. Dobro zaigraj in vedi, da boš ti, ki bil si v revi, v isti plašč kot kralj odet.
Žalost naj te ne prevzema, ker si revež. Za oba isti zakon glej velja. Igro naj krasiti vnema, saj poplačal bom obema, kot zasluži kdo dobi, vsak po igri kralj in ti. Vloge ocenim vse enako, ker življenje se mi vsako kakor kratka igra zdi. Ko bo igra dokončana, bom pojedino pripravil, vsakemu, ki rad opravil vlogo bo, ki mu je dana. Kot bo vloga odigrana, takšen stav bo pred menoj. Razumeli, mojster moj, kakšen igri tej naslovje, ki naj gledajo svetovje? Delaj dobro, Bog s teboj. Marsikaj bomo zgrešili v igri čudni, kakor kaže. In vendar bi stekle lažje, če bi prej se kaj učili. A kako bi to storili, ko še nimamo oči, duše ne, ko smo mrtvi, preden igra se prične? Kje brezkušen igra je? Kdo jo le uprizori? Tole človek prav razsodi. Prošen zdi se mi na svet, naj drži zberačen kmet, ker sta si nekako urodi. Še pri stari igri hodi in vse narobe naj rado, če brezkušen jo dado in čeprav je ponovitev. To pa nova je stvaritev, kje bo tu brezkušen šlo? Saj napotek vam je dan, da v nebesih je sodnik, ki bo varen vam vodnik, od zibeli v grob teman. In vendar je vse tja dan, ko ne vem nekje, nekdaj, pridem in odidem naj. Skrito vam bo tudi to, a vendar vsak našel bo rojstvo in življenja kraj. Posvetite skrbi eni se za odhod vsak čas, ko moj glas pokliče vas. Kaj za glas bi pogrešeni že bili navek zgubljeni? Glejte, za igralce vse tu odprta knjiga je, do tega mi, ki se zmede, spet na pravo pot privede. Milost moja vam začne šepetati prav skrbno, kaj naj kdo in kdaj stori. Nič več ne tožite mi, vsak nastopi naj prosto, vse je že pripravljeno. Naj življenja si takoj vsak premeri košček svoj, ki je dan mu. Pojdimo vsi na oder, brž. Pojdimo. Tu sem vsakemu pripravil, kar bo rabil za igranje igre naše nevsakdanje, da bi jo vsem jo vzgled postavil. Plašči krono jaz bom spravil. Kaj skrlati krona bo? V moji vlogi je tako. Na, le vzemi si jo, kralj. Meni barv daj na obraz, rož, jasmina vse polno. Žal oči,
pogledi čisti, zmorejo najplemeniti, tek bi imel no luč prekriti, da zaprose cveti, listi, sonce v bledi naj zavisti, pred menoj se zatemni, kakor sončnica vrti, vselej ključi se izviru, sonce za menoj v samiru, naj kot sončnica hiti. Joj, kako si domišljava, lahko miselno ničeva. Vloga, veš, tako zahteva. Kaj si? Kaj? Lepota prava! Rdeča, bela, vsak izdava, v cvetju bujna in opojna, kot kristalna luč prosojna. Z barvami bom vsa prežeta, v halje rožnate odeta, biser, luč mi boš odbojna. Meni daj zlato, sijaj, daj mi srečo in zaklade, saj uživat le naslade sem prišel na svet sedaj. Notranjost bom na stežaj ti odporil, razbil skale in zakladnice polne, ki sem iz kopo prikrival. Dal ti bom, da boš užival, kar ti poželi srce. Kakor vrtoglave sanje, sam denar, zlato, srebro, denar. Meni daj skale samo, da v samoto pojdem nanje. Kaj dobila si v igranje? Pamet sem, modrost učena. Zdi se mi pobožna žena. Na, le vzemi si molitev, post. Kdor je moder in preprost, ga ne mika slast nobena. Zdaj si grča, ti na vrsti. Vse bi rad prepustil ti. Kaj se vstiš mi? Usta ne, srbe me prsti. To diši precej po prsti. Res, ugani si precej. Zdi se mi, da kot težak si bo služil kruh enak. Na, le vzemi si motiko. Pičev Adamov je kruh. Adam pač lahko bi vedel, pa čeprav ni bil učen, da za zmeraj bo zgubljen, če bo že nikdaj nasedel in se v mreže zapredel. Jaz zagriznil bi ne bil, Adam pač je bil premil češko, prosi me tako. In je vlogo res slabo in medlo, kot jaz vršil. Ko vsem drugim daješ srečo, da so zadovoljni vsi, meni daj bridkost, skrbi, daj trpljenje mi, nesrečo. Ni za slavo mi blestečo, kaj škarlat mi krona bo, po čemu mi bo denar? Za zlato, srebro ne prosim, rajši tele cunje nosim. Kakšna vloga ti je vda? Moja vloga je bridkost, strah in revščina velika, skrb in bolj brez to lažnika. Tuja meni je sladkost, jok je moj vsakdanji gost. Strah, trpljenje in solze polnijo mi dni temne. Vsem nadlego je moj stok, sada janje nimam rok, ubogaj me in sklepam le. Kletev spremlja mojo pot, psovke in zasramovanje, zoprnost, poniževanje. Nag in lačen grem povsod, jokam, prosim, tam in tot. Kje je neki moja streha, kje za revščino uteha? V strašni želji vzgorim, tisočkratno bolj trpim, ki nikoli ne preneha. Zate res prav nič ne bo. Svet igralca siromaka s praznimi rokami čaka. Preden pa boš dal slovo, vzel ti bom še cunjo to. Po predpisih v službi strogi veš, da kos bom tej nalogi. Svet varljivi in krivični, srečen je samo petični, slečen revež gre v ubogi. Razne, glej, stanove zbrane vidim stati za odriščem.
Tu je kralj z vsem svojim bliščem, z njim so dežele prostrane. Tu lepota, z njo izbrani so slasti, ki hromijo. Bogatin tu, kmet s kmetijo, z revežem je skrb nadložna in modrost je tam pobožna. Na odrišče vsi hitijo v tvoji igri, mojster moj. Jaz sem dal in model svoj, oblači so si izbrali in okrasja poiskali. Božji mojster, zdaj ozri in najgranje se ljudi. Zemlja, daj, odpri odrišče, kaj ti boš prizorišče, kjer igranje se vrši. Slavo svoje veličine sem si igro to pripravil in si prestol tu postavil, da bom z nebesne višine igro svojo zrl družine. Vsi, ki boste to živeli, se rodili zibeli, da vaš grob teman zapre, zglejte skozi življenje vse, da bom jaz pri igri celi. Milosti postava sem, da vam praznik započnem, da podprem ga, ki se zmoti. S knjigo tole po dobroti Božji, v igri vam razvoj in namen bo znan takoj. Daj mi veselja, daj mi dobrota, daj mi ljubezni, Gospod, roko podaj mi, ljubi poguma, spremljaj me vodi povsod. No, začeli so lepo. Če tako naprej bo šlo, ploskal bi ne reši vsem, kajti poslušalec sem in je zame pač vse to. Toda igra se začenja in igralci že gredo.
sprehode po vrtovih polnih rož, kjer kraljuje srečno sonce in kjer pije maj sladkost. Ko se združita v poljivu maj in sonce, se takoj zaiskri vse v 1000 barvah in skali se polno rož. Saj pač veš, da nič kaj rada, ne sprehajam se drugod, ne razdirjam si samote, ki zapor jo hrani moj. Kaj zate vsaka stvar je nepravilnost in prestop, saj vsak dan užitke nudi. Le čemu je neki Bog prož raztrosil po bregeh, če se njihov slastni von mimo nas gubi v ozračje? Le čemu je ptičji zbor sladkim, blagoglasnim petjem, ki drobi v pomladno noč, če gluhi smo v gluhječi? Po čemu okrasje bo, če s ponosom plemenitim z njim se ne nališpamo? Po čemu sladki sadovi, če za manj krivi drevo, se pod težo krepčila, ki ga skriva v sebi plod? Po čemu je Bog nam dal sonce, dol, goro, nebo, če nihče jih ne opazi? Pregreši so vsa hudo, ki prezrejo šabno vse, kar nam je ustvaril Bog. Občuduj Boga v lepotah in mu zanje hvalo poj. To najlepši je užitek. Toda zmoten nauk je tvoj, da je Bog ustvaril svet nam uživanje samo, ker je stvarnik s tem pozabljen, ki delivec je dobrot. Tu samoti bom ostala in ne maram v svet s teboj. Tu sklenila bom življenje, ker razsodno sem, modrost. Jaz lepota, da sem vidna in da vidim vse lahko. Kratek čas sta razumeli se lepota in modrost. Mreže spletajte mi, kodri, borš ljubezen, zdaj na lov. Mlačne že poišči vse, jim srce razgrej mrzlo. Zdi se mi, da je zgrešena ena izmed teh dveh vlog. Le kako bi najbolj modro vpregla pamet? Le kako bi najlepše se oblekla? Daj mi vasalja, daj mi dobrota, daj mi ljubezni, Gospod. Roko podaj mi, vlij mi poguma, spremljaj me, vodi povsod. Milost šepeta lepoti, a gluho je uho. Ker nebesa so razsipno mi dala posesti moč, naj še trosim ju razsipno, naj užijem vso sladkost. Kar oko mi poželi, vse takoj lahko dobim. Kar po svetu gre in leze, vse privoščim si lahko. V Venedinem kraljestvu sem poiskal si prostor svoj, da počitek in naslade, sla, obilje in radost mi prevevajo vse čude. Kdo peha se bolj hudo, kakor jaz? Razgrevam grudo, ki kot mati mi dobrot nudi za vsakdanjo hrano in skrbi za me lepo. Jaz pri plugu sem minister, z njim razrivam i telo, ki dolgujem i vse jelo, ki mi daje ga zastojn. Srp, motika, sta orožje, z njima grem na boj srčno, na preloge grem z motiko,
srpom žekla si je zlato. Tamle v maju in aprilu vodeničen sem hudo, če pa je vode premalo, vodeničen sem še bolj. Če državnemu karmilu krme zmanjka za podzrob, zdavka kmetija obložijo, da naj družbi krma bo. Če že delam in znojince, naj poplačam bo moj pot, kupcu svoj bom pridelke zaračunal kot gospod. Kar so mar mi vsi ceniki, kaj mi mar čez to kdo, sam je kriv, kdor kupi tam, kjer ne kupi prav ceno. Če april ne bo deževen, nič ne de, saj bom prosil sam za sušo, ker potem žito precej dražje bo. In tako se bom podvrgal vso deželo naokrog, ko bom vsakomu potreben. Ko dosegel bom se to, kaj potem bi je počel? Daj mi veselja, daj mi dobrota, daj mi ljubezni, Gospod. Roko podaj mi, vlij mi poguma, spremljaj me, vodi povsod. Kaj ne slišiš šepetavke? Glusim taj na to uho. Trdiš torej, da je bilo? Trdim, da je vse črno. Kdo na vsem obširnem svetu videl revščino je kot je moja? Trda zemlja je ležišče mi mehko. In čeprav pregrinja me Božji nebes prav povsod, mi vendar pripeka mraz, spanje jemlje da sladko. Ko me glad in želja grudi, daj mi potrpljenja Bog. Le kako naj bogatstvo vsem razkažem? Le kako naj prenašam vso nesrečo? Daj mi veselja, daj mi dobrota, daj mi ljubezni, Gospod. Roko podaj mi, vlij mi poguma, spremljaj me, vodi povsod. Glas mi ta tolažbe nosi. Pust, neznasen je ta zvok. Kralj prihaja sem vrtove. O, kako me žge po nosu, naj ne klanjam se. Naproti šla bom, mu prestregla pot, in ko videl bo lepoto, skloni se bo k njej ljubo. Brž od tot, če me zagleda, si zaželel mi naložiti posel, no mi prida, drugega ne bo. Razsežno moje carstvo, teme je priblizu so.
Naj še toliko zemlje je rodovitne pod menoj, kodr sonce se blesti, kodr buta morski tok, jaz vladar sem brez pridržka, jaz najvišji sem gospod. V prah poklekajo podložni, kodar me povede pot. Kaj naj še počnem na svetu? Daj mi veselja, daj mi dobrota, daj mi ljubezni, Gospod. Roko podaj mi, ljubi poguma, spremljaj me vodi povsod. Zmeraj prije pravočasno šepetavka na pomoč. Zdaj sem dvakrat bolj nesrečen, še bolj reverin v bok, ko sem priča tuje sreče. Kralj, najvišji se gospod, koplje tu mogočnosti, ni mu mar, da mi hudo je potreben. In lepota, le strmil prelepo polt in jaz ne sluti, da v življenju so skrbi in kup nadlog. In modrost, ki le v molitev zatoplirajo so pot, da si Bogu služi, služi mu vendar hudo. In še kmet, če se utrujen vrne svojih njiv domov, se pošteno le najed, da si skromno izkopal. Bogatin se koplje v blagu in na zemlji jaz samo revščino grenko otepam. Kar približal se jim bom, ti brez mene pa žive, jaz brez njih pa kaj težko. Naj pristopi bom k lepoti in jo Boga ime lepo prosil. Daj, povej mi, biser, ogledalo vseh krasot, če najlepši je moj lišp, kaj s tem kodrom lepša bom? Mene vidiš? Tepec, prazno upanje je in zastojn. Kje bo rešil teleta, ki je zgrešil cilj še svoj? Ko se koplješ v izobilju, prosim, ubogaj me lepo. Kaj ni vrata trkal bi? Kaj tiščiš kar v notranjost? Pred vežo na pragu bi čakal, ne pa kar naravno sudaril sem pred me. Ne ravnaj z menoj strogo. Brž se spravi mi, nesrečnež. Kdor za slast in za sladkost razmetava, bo pač dal tudi za ubogaj me. Ne bo. Tu sta Bogatin in revež, znana že iz prispodob. Ker ta bede ne pozna in odrekel je pomoč, stopi bom naravnost kralju. Daj, ubogaj me, gospod. Miloščinarja na lašč sem postavil si za to. Kralj opere svojo vest, si z ministri, kaj lahko. Dobri kmet, ki hranite modro Božji blagoslov, ko vsejeno zrno se pomnožiti čudežno, v svoji revščini te prosim, ubogaj me. Če dal je Bog, kdo oral je, kdo sejal, kdo prerival je svoj pot? Daj, povej, kaj ni sramota, da tak hrust, močan, visok prosi, ko bi lahko si služil kruh si zdelo z tvojih rok? Če zmanjka ti jedi, boš še rad prijel koso, da lahko se boš nakosil. V igri naši, glej, ubogi revež sem pa v vlogi tej. Vlogo to dobil si pač. Ne pa še ukaza z njo, da bedači in postopaj. Revežu je delež pot, delo mu najboljša vloga. Daj, za Božjo voljo, strok mi ne bodi, brat, preveč. Ni pa ne usili tako. Ubogaj me mi ne odreci. Na, več dati ni mi moč. Kruha, ubogaj me, dobil sem prav gotovo tu zato, ker nam kruh, ki nas podpira, vera le da je lahko. Joj me, Kaj ti je? Že hitim ti na pomoč. saj mi drug nihče ne zmogel pomagati mi tako.
Zmote bi lahko odvzel, ki jih vidim pred seboj, a zato sem dal ljudem prosto voljo in premoč nad pregrešnimi slabostmi, da ne nehal bi nikdo z deli dobrimi služiti. In zatorej vsak voljno odigrava svojo vlogo. In čeprav je zmeda to, ko igrajo vse na vzkriž, vidim vsakega skrbno. Milost v stiski ga podpre. Delaj dobro, Bog s teboj. Vsakemu sem rekla že, zdaj ponavljam za ves zbor. In zato bo, kdor se zmoti, sam pač nosil krivdo vso. Ker vse naše je življenje kot igranje in ker pot brez izjeme vsem je ista, bi popotnikom lahko zaupljiv preprost spomenek dosti krajša včasih pot. Saj na svetu kraja ni, kjer tako bi ne bilo. Vsak naj zgodbo nam pove. Preobširno bo tako. Bolje bo, če vsak odkrije svoj načrt in sen nam svoj. Moj sen gubil brezmejni se oblasti, mogočem veličasju, v silni slavi, ko gledam čas, ki dopusti naravi, da da neskončno mnogoličnost rasti. Gradovi so kraljevski v moji lasti, lepota mi sledi kot sužen pravi. Kdor je bogat, kdor v revščini se gnjavi, oba usodnim sta načrtom časti. Z močno roko razmaja bi ukrotil, ki v 1000 glav se pred očmi mi cepi. Nebo, pomagaj mi ta sen doseči, ne daj, da v vladanju bi kdaj se zmotil, za nemogoče delo me ukrepi, da zmorem vse glave vanjare vpreči. Ta zavednost vladanja prosi kakor Salomon. Kraljestva, pusti sen zdaj svoj, ker na zemlji svojo vlogo si končal in svojo pot. Zakončal sem vlogo že? Žalosten bi pravi zvok, ki prihaja na uho mi in ne da vgovorov. Če končal sem vlogo, pojdem. Toda, kje odstopil bom? Kaj ti skozi prva vrata, kjer še zime vzre oko, več ne morem! Več ne morem tudi nazaj! Joj! Ta strogost! Še stopinje več ne zmorem proti zimeljki. Le grob vse drži. Še reka, glej, ki morja je le otok, vrne v morje se. In potok, ki je v reki vir njegov, vrne v reko se. In vir, ki potoka je potok, vrne v potok se. Le človek, ki ima v srčiki dom, vrne se v srčiko, a ni več, kar je bil. Ojoj! Če sem vlogo dokončal, o najvišji mojster moj, kar pogrešil sem. Odpusti, ves kesan sem pred teboj.
Kralj vlogo prav končal, ko jo sklenil je s prošnjo. Kaj iz srede svojih zvestih, iz časti in slave, v grob kralj je padel. Če bo padlo kaj dežja, kot treba bo, bolje kakor s kraljem tem, skajal bom pa z letino. In vendar nas je zadelo. Zmeda najbrž bo povsod. Kaj naj bi brez njega? Naj nam pomene krajša pot. Ti razkri nam svoje misli. Mislila sem si tako. Potolažijo se živi za umrlim, kaj lahko. Moj sen, ko bi v lepoti se vonjevi, da ni kraljeve marmi veličine. Po večjem ni kraljestvu duša gine, ki za mega osvaja mi ki grivi. Če kralj življenje vodi, nemiljivi jaz duši gospodujem. Ni dobrine, kraljestva večjega, saj to ne mine, ker jaz kraljujem stvari večno živi. Kar Ezekil veli, tej lepoti ni sveto, da na puh lepoto gnusi in spreminja jo v grdo. O, človeški kras, lepota, svet preram prihod je tvoj. Uvenela boš, ker jutro zorno ti že tone v noč. Ma lepota mi zahaja, boje žalosten mi zvok. Ne zahajaj, ne zahajaj, ne zahajaj, ne zahajaj. Vrni spet se v prvi zor. Verjemi, saj ni cveta, naj živel bo, rdeč naj bo, naj ljubkuje se s pomladjo, soncu se smehlja ljubo, ki lepoto bi ohranil. Vsak si obleti hudo, vsak uvene in nobeden se ne vrne v popek svoj. Toda, kaj potem, če cveti jutra negotov ponos, v sončnem žaru oblete se, če požge poljubi hudoč? Le čemu sedaj primerjam kratkotrajni cvet s seboj, ko življenje je in smrt odmerjeno skopo? Ne, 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 jaz cvetka sem prelepa, moj vek neskončno dolg. Sonce ve za moj začetek, konca videlo ne bo. Če sem večna, ali moram sploh zaiti? Reči zvok! Duša ti je nemiljiva, umrljiv ti cvet telo. Res, ugovora ne vem, zoper odločitev to. Od Zibeli sem prišla. Zdaj me v rakev vodi pot. Žal mi je, da vlogo sem odigrala preslabo. Dober sklep je vloge bil, žal je napak bilo. Če pošlja ne bo pijača, kruh, meso, če bo kaj kolin za božič, mar lepote mi ne bo. Kar med smehom in veseljem ter slastjo odšla to te lepote. In vendar smo vsi potrti. In sočutje nas grenko davi, kaj bi zdaj? Spet v tek spravimo pogovor svoj. Zdaj premišljam skrb preteklo, ko sem si v delo se pehal in ves čas noro se gnal.
naj je mraz bil, sonce peklo. Skrb za dušo pa odreklo je telo mi, mlačna je trza zrnje in sadje. Rada bi zapela hvalo polju, ki je sad zibalo, ne Bogu, ki dal jo vse. Blizu je hvaležnost že, kdor zaveda se dolgo. Kmet mi zopet všeč postaja, da si bil je grob z menoj. Tvojemu pehanju bliža konec se, odhod. Zdaj oral zemljo boš drugo, kje oral boš, ve le Bog. Glas, če zoper to odločbo, čutno je priziv mogoč, omogoči mi pritožbo na najvišji sodni dvor. Naj ljubarjem sedaj še izberite boljši rok. Naj posest, saj vidim svoje, kjer bo setev zlatna vzor. Kakor prej sem že povedal, metoval sem kaj slabo. Temu pričajo vinograd, ki je poln preveljnih rož. Trava je tako mohotna, da v zadregi bil bi kdo, ki posest bi zdaleč gledal, če to trst, če rž bo to. Ko sosedova pšenica zrasla je na moč lepo, vsa pritlikava je moja, zdi me, kaj pa s to zemljo. Kdor bo slišal, to bo rekel, da najboljši je izhod, ko je brez sadov polje mi, da umrem, a ni tako. Če še tisti, ki zapustil dedičem bogat je dom, stal plašno bo pred očeti, le kako vam praznih rok. A za milost zdaj ni časa. Že zaklical mi je zvok, da umrl bom in odpira žrelost zame svoje grob. Če dopolnil nisem vloge, kot zahteva moja moč, mi je žal, da žal ne bom in ko za kes bo prekesno. Sprva bil je kaj rovat, a dokazal je lepo, da sem se pošteno zmotil. Dober sklep je bil njegov. Med kopjo in med oranjem, ko mu prah pojil je pot, se poslobil se ga je. Tas pa skrb mori hudo. Kakšna žalost, Kakšna stiska, kakšna zmeda, kakšen stok. kaj počnemo naj? Spet v tek spravimo pomenek svoj, ker kramljamo kar po vrsti, jaz razkrijem sembam svoj. Koga cona ne odhaja, ko življenje je kot svet? Zjutraj je še v sijaju det, a z večerom že zahaja? Ker življenje kratko traja, v uživanju pozabimo vse svoje skrbi, dokler živimo. Trebuh! Delaš Bog nam vodi in svetniki naši sodi, kaj te jutri obležimo. Ta izrek poganski je, kot poučil prav lepo nas je prerok Izaija. Kdo bo zdaj? Zdaj jaz lahko. Z jezo kovnem dan megleni, pusti, ko sem bil spočet. Noč preklinja, mraz ledeni, ko sem rojal bil na svet, ki mi revole pomeni. Naj nikoli ne posije sonce več v tema megline, vsa tema naj črna skrije. Naj nikoli ne prebije jasen čarek se z višine, večna noč naj svet zagrne, silna groza naj prevzame bitja vsa. Megle naj črne skrijejo nebo, objame naj tema zvezde srebrne, naj nebo bo brez vedrine, naj ugasne sončni sij, zarja rožno lice skri, noč naj brez zvezda premine. Ne misli, da zdihuje mi srce,
ker sem obsojen na pomoč dobrote tuje v večno revo. To, da rojen v grehu sem, boli najhuj. Kletve, znamenje obupa, je zasukal pametno. In čeprav je dan preklinjal, je preklinjal greh kot Jov. Dobro meril sem ti srečo, dobro meril sem ti bolj. Zdaj, o boli in o sreči, daj ta obračun takoj. Joj, gorje mi, vest vesela. Ko si slišal strašni zvok, nisi strepetal? O, sem. In ni Marti beg? Kako? Saj naravno se mi zdi. Strepetal bi pač saldo, dušu vsakemu prevzame, kot približa se mu Bog. Toda beg je brezuspešen. Če še kralj je bil območ od vsej nedotakljivosti in lepote mik zastojn, kam naj revelj se umakne? Ne, saj hvalil bom glasno njega, ki življenje mi dokončal bo tudi bolj. Kar tako brez bolečin z odra pojdeš? Saj tako ne zapuščam tukaj sreče, rad odpravljam se na pot. Jaz ne rad, kar zapuščam na posestvu sebe pol. O, veselje. Kakšna žalost, O, tolažba. kakšna bolj, Kakšna sreča. kakšna groza, O, prijetno. o strogost, O, veselje. kakšna bolj, O, tolažba. kakšna groza, Kakšna sreča. o strogost. O, kako gre bogatin in kako gre revež v grob. Prav do zadnjega na odru sem ostala jaz samo. Vedno še najdalje Vera bo z menoj ostala to. Vera res ne bo umrla. Jaz pa bom, ker nisem to. Nisem Vera. Udbila sem veren Veretu samo. In ker glas me je poklical, mu hitim naproti v grob. Saj v življenju sem zagrebla sama se. Za vas tako konec bo igranja. Mojster jutri ga dopolnil bo. Vsak za jutri naj popravi, kar je napak tu bilo. Zdaj sodnik bom in plačnik. Kdor je dobro, kdor slabo odigral, naj stopi sem, da sodnik, plačnik mu bom. Bila je kratka igra, a življenje nič dalje kakor igra ta ne traja. Kar brž sprevidi pametno mišljenje,
ko vsak, ki komaj pride, že odhaja. Popolnoma že je oder za puščenje. Prvotna snov, kot bil je, spet postaja. In kras, ki zemlja si ga nadela, pepel in prah bo, ker je z pepela. Od vseh bom zdaj, od kralja pa do kmeta, ves lišč pobral, ki sem jim ga podaril, da igra bolj bila je doživeta in da je videz reven ni pokvaril. Tu mreža moja bo skrbno razpeta. Kdor bo čez tale prah svoj lišč krošnjaril, bo moral mi pustiti vsa odela. Pepel in prah bo, kar je z pepela. Povej, katero vlogo ti ne bo je dalo? Pozabil brsi svojega otroka. Pozabi svet, kar je za njim ostalo. Bil sem, da veš, osebno sprav visoka. Kar sem ukazal, je povsod veljalo. Od tam, kjer sonce rožni zarju shaja, in vse do tam, kjer mrežo sen zahaja. Upravljal, vodil sem močne države, ime pridobil vse, ki ne primine, premagal in odzel bridke težave, odprl strani junaške zgodovine in si pridobil neminljive slave, ko sem podvrgu mnoge si zemljine. Slovove kroni, pusti jo, odvrži, pozabljeno in golo si veličje. Zgubljen, smešen si, prepuščen, zamrzi. Odloži tu vse svoje lepotičje. Škrlat in krona, ki v njem slavo zrusi, krasi zdaj kralju drugemu obličje. Izgovor tvoj nobeda me ne premoti. Brez krone, žezla, vse naprej na poti. Saj sam si liš mi ta prisodil. Kaj jemlje zdaj, kar dal sem ti za rana? Prisodil nisem. Le za čas posodil sem kratek ti, da igra je končana. V okrasju tem, kdo drug bo sodil, in drugemu bo slava ta oddana. Le kdo v bogastvu tvoje naj verjame, če vse, kar desna da, že leva vzame, in kaj mi pred drugimi pripada, ker vladal sem človeškemu hotenju? Pri Bogu čaka kazen te, nagrada, kot ti odmeril je po zasluženju. Med moje posle pa prav nič ne spada, če dobro si slabo igral v življenju. Le lišt mi maril varstvo razočeni. Odšel boš gol, kot gol prišel si k meni. A kaj si ti? Lepota zaželena. Kaj dal sem ti? Krasoto, mik lepote. In kje sedaj je? V grobu, upepeljena. Naravo spreletava sr grozote, ko zre lepoto, ki je izgubljena, ki vrne se sveta že brez krasote. Po čarnem miku toži se še meni, za me, za te lepoti sta zgubljeni. Tu pustil kralj vladarske je pravice, veljaki so dali mi veličje. Lepote, le ni več od lepotice, solzi se po krasoti ji obličje. Poglej se v ogledalo. Joj, to lice! Kje zdaj lepota je? Kje je lepotičje, ki dal sem ti ga v varstvo? Brž ga vrni! Kar vse se pogreznilo v grobje črni. Tam sem pustila barvo in rdečico. Tam sem jasmin zgubila in korale. Tam sem oddala sleherno cvetlico. Tam sem potrla bisere, kristale.
Tam se je mi kraskadil mi v bledico. Tam sem izbrisala časti, pohvale. Tam je ugasnil blesk in si krasote. Tam še cel mi ni ostal lepote. Kmetavs, kaj bil si ti? Kmetavs seveda, ker moral to sem biti. Pa ne bodi preveč v skrbeh. Kmetavs je le beseda, ki dali so jo delavci gospodi, ki vsak, ki če sosedo pot pogleda, lahko nas z njo ozmelja in obsodi. Jaz tisti sem in me ne onegavi, ki vsako ne in onega mu pravi. Brž vrni mi, kar dal sem ti. Ti, meni? Motiko pač. Pustite norčije. Brž vrni mi, da zbrišem svoje očitke. No, lepa reč, še žolč se mi razlije. Poglej si no ta svet ves spremenjeni. Najprej me usili košček beračije in zdaj, ko najna gre pot narazen, me še motike ne pusti prikazen. Kdo sta vidva? Tisti, ki ne rad odhaja z tega sveta. In tisti, ki ločitev mila sveta mu je. Zakaj obenem s kraja sta rada in nerada se ločila? Mogočneža bogatstvo moč opaja. In reva, reveša dušine mila. Daj sem okras. Kako sem je uganil, ko nimam nič, kar svet bi vzeti kanil. Povej, kakšen logo ti je udar? Spokorni plašč, pokorščino pohlevno in post, molitev vsakodnevno. Brž vrni mi, da zbrišem vse očitke, da svoje si imeti obdržala. Prav rada bi molitev, post, užitke, slasti solza na veke svetu dala. A vse gre za menoj. Kot zlate nitke vezale dela dobra bi in žala. Pustiti moram tvoja dela. Edino to si mi iz rok izvila. Zakaj sem hrepenel samo po vladi? Zakaj samo lepoti sem služila? Čemu mi bodo neki zdaj zakladi? Zakaj še več roka ni storila? Zakaj me niso trli hujši jadi? Krs prekesan, ko konec je življenja, ni prilike nič več za zasluženja. Ko kralj vzel mogočno sem državo, ko so lepoti vsi odvzeti miki, ko sem pristrigel misel domišljavo, ko izenačil žezdo se motiki, odide vsak naj na odrišče pravo, ker tale oder je samo priliki. Kako drugače? Zdaj je vse poteklo kot pri sprejemu. Dobro pomni reklo. Če človek sočloveka kdaj sprejema, v naročje svoje vabi ga ljubeče. A kadar srd se zoper njega vnema, ga ista roka spet od sebe meče. Tako odprta zivelj vas prijema. In če obrne zivelj roka sreče, zapre lahko vas rakev v istem lesu. Ko pride zivelj, rakev ob slovesu. Kar na svet tako nasilno že podi srede svoje, brž pojdimo na gostijo, ki nam je obljubil Bog za nagrado naših del. Prekoračil si območje moje, kaj tiščiš naprej? Hitro te spominu vošče, ki jo popustil na cedilu, da si meni bil pokoren. Vloge tvoje tu ni več. Oblačilnica je tole, kjer smo si povsem enaki, kar si bil ti ne pomore. Že pozabljaš, da si včeraj še beračil za podpore? Že pozabljaš, da bi nisi ti nič dal? Ne več, celo več, da dolžan si spoštovanje meni, svet vse lepote. V oblačilnici letej drug je drugemu podoben.
ker v mrtvaški zdaj podobi nas ločiti ni mogoče. Čutno, da mi nek zastaja, ko se približuje mojster. Mojster naš, nebes in zemlje, daj igralce družbe svoje, ker človeškega življenja naše igre je že konec. Na gostijo peli brž, kakor si obljubil, mojster. Tu je miza, kjer vas čaka, kruh, ki klanja mu nebose, ki celo pekel spoštuje in želi ga. Toda kdo sme z mano? Odločimo brž, kdo sprijetje k meni v goste, kajti z igralske družbe morajo, ki svoje vloge so zgrešili, da odreši jih spoznanje in presodek, da sem dober in usmiljen, ko sem vsakemu naklonjen. Revež stopina in vera, bliže sem med moje goste. Toda, ker sta že umrla, ju braniti kruh ne more. A da le skrivnosti moliš, blažen si, izvoljen. Srečen jaz, če pretrpel bi več težav in več tegobe, kar si za Boga pritrgaš, s tem utrženo nebo je. Jaz, spokornica, deležna sreče tukaj sem neskončne, večje, kot sem daj želela. Blažen, kdor grenko se zjoče in skesa se svojih grehov. Ali te nisem v sreči, mojster, prosil za usmiljenje in vendar ne smem ti v goste? Ti lepota in ti kralj sta prevzela prehudose, a sta se vendar skesala. Prideta pozneje v goste, ko bo tudi kmet prišel, ki je odrekel ves pomočje, a ni bil stiskač s kopuški, saj njegov namen je dober, le po svoje je zavit, ko zmerjal te hudoje in ti hotel s tem pomoči. Res je, mojster, to sem hotel, ker ne maram postopačev. Saj poplačani vsi boste, ker ste greh objokovali in prosili za pomoč me. Vsi trije pojdite v vice in se tam za grehe svoje spokorite. Mojster Božji, kralj mi v stiski je pomogel in podprl me z roko svojo. Zdaj pa jaz naj mu pomorem. Odpustim mu, ker je vera zanj prošnje izrekla svoje. Upanje naj vse to laži, da ni časa tek neskončen. Naj pritekajo molitve za umrle mi v tegove. Naj dežuje kot iz škafa, kolikor na gosto more. Pismo svetega očeta, ki vrhovni v Rimu škofje. Čudežna oblast je dana, ki nas bic rešiti more. Če lepoto kralje gledam, ki v šabnosti hudo je prizadela, in čeprav ima grehov žal bilo je, kmeta, ki ječi, da skali bi solze izbavi vroče, pogledati strah je vsemogočno lice Božje, ki je mojster tudi moj. Kam naj pogled moj ozre se?
Moram nekam stran. Toda kje je skrit prostorček pred prestrogim sodnim dnevom, mojster moj? Ime si moje drzneš reči? Mojster sem, a bilo bi zate bolje, če bi molčal in če v družbi tej ne bil bi. Moja moč te vrgla tjavo, kjer na veke želja pokorila bote, kjer boš žejal po nebesih, a okušal le tegove. Joj, gorje mi, na senco svojo prikovan sem, padam v ogenj, zakaj zdaj nobeden noče z mano? O, stanovje, na senco svojo me pokopli v strašno, mračno brezno svoje. Večno blaženost uživam. Tudi jaz jo bom mogoče. Veš, lepota, zdaj z željami predoviti me ne moreš. Upal več ne bom na veke. 3 zdaj reči posledne vaše video okolje. A vse 3, kot veste, niso večno trajajoče. Ena naj se brž konča. Kmetnej družbi se lepote radostno približa meni. V kruhu čakam jo skrivnostnem, ker oba sta si v trpljenju prislužila slave Božje. Kakšna sreča! Joj, to lažba! Joj, nesreča! Stisk je konec. Strupeno bolje! O, uteha! O, sladkost! Strupeno bolje! Angeli pojo v nebesih in na zemlji poje človek, a v peklu prepeva Satan. Vsak pred kruhom tem naj poje, naj peklu se in nebesih in na svetu vedno nove kruhu pojejo zahvale. Vsak naj poje, kdor le more.
ker vsakršno življenje, igra kratka, res samo je, igri in življenju vsak milostno naj bo naklonjen. Dragi igralci, hvala vam za izvrstno predstavo. Najlepša hvala režiserju Blažu Mikliču za čudovito delo. Hvala scenskemu mojstru, gospodu Tonetu Oblaku in sodelavcem, fantje in možje našega doma. Prosim, da stopite na oder.
Hvala tudi Klaudiju Selanu za res požrtvovalno delo pri izvedbi scene. Upamo in želimo, da bi še naprej z nami sodeloval. Hvala tudi šepetalkama. To sta nocoj bile Ivana Tekavec in Nežka Lovšin-Kržišnik. Za kostume sta skrbele Veronika Malovrh in Mirjam Oblak. Posebna zahvala tudi Balandičevi šoli in Slomškovi šoli. Maskiranje je prevzela Danica Malovrh. Veronika Malovrh, Pavla Petek in Mirjam Oblak so skrbele za rekvizite. Pričeske so dele Ane Klare Safra. Hvala Andrejki Selan-Vombergar za pevske vložke. Erik Oblak, Alex Puntar, Marko Štrubel in Luka Štrubel so poskrbeli za luči in zvok. Hvala Lučki Bargant Uštar, da je prevzela odgovornost za mikrofone in zvočne efekte.